za sodržene so predvsem okoličani, zlasti ribenčani, rekli, da so psoglavci. Čist točnega izvora, od kje to, ne vemo, imamo več razlag, v končni fazi tudi psoglavec kot neki mitski, mitološki lik ni neznan povsem. Zakaj se je pa ravno tukaj prijelo, pa ne vemo, imamo pa svoje zgodbe, kar nekaj zgodb, zakaj bi nam to rekli, ampak prepuščam vsakemu svojo domišljijo, mi smo pa hoteli narediti, bom rekel, iz tega zbadljivke tudi eno turistično znamenitost. Tantum verde lajša bolečino in oteklino pri vnetju v ustni votlini in žrelu. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom. Začeli obujati tradicijo narodne noše v Sodražici. Z obujanjem te tradicije sta najprej začeli pred predstavitvijo, pa želijo še koga navdušiti, da bi se jim pridružil. In lani sem res rekel, ta isti stavek očitno je prijel. In glede 50 nož smo imeli včasih v Sodražici, recimo, da je to spod cilj. Tradicionalno z nami tudi krošnjari, prodajalci suhe robe so svojimi izdelki obredli številne bliž. Vozijo pred nekaj leti izdelan lesen voziček, naložen suho robo. Imajo pa tudi starejši na hrbtu naloženo krošnjo, kateri so najbolj znani produkti te suhe robe. Z nami so seveda tudi še drženke. Sekcija, pa tudi selekcija turističnega društva Sodražica sodelujejo skoraj da na vseh prireditvah v občini pod lani v novi upravi. Priporočam, da se pozneje oglasite pri njih in poskusite njihove dobrote, predvsem tradicionalne šedrške štruk. Če sem dobro preštel, je organizirano čebelarstvo v teh koncih staro letos 119 let. Okrog 100 članov štejejo, pravijo, da je pri nas med večinoma gozdnega izvora, je pa bila letošnja sezona nekoliko slabša, ampak so ga vseeno nekaj napravili, oziroma stočili. Društvo čebel Apis torej. Čez trenutek ali dva boste zaslišali, nikoli ne manjkajo v naši povorki in tudi letos ne more biti drugače. Klub harmonikarjev Urška. Karski. Pozneje pa tudi nastopijo tule na odru. Klub harmonikarjev Urška. In Urška za konec. Z nami v povorki pa tudi predstavniki lovske družine Sodražica. Sodraški ribiči, člani ribiške družine Ribnica, revirja Sodražica, imajo kakih 10 članov, upravljajo s potokom društvo, ki tekmuje v vseh razpisanih tekmovanjih v Sloveniji, v tem športu deluje na območju 5 občin. Člani so se letos, to je treba prav podariti, ponovno vrstili v prvo slovensko ligo,
igralci v 19 so postali državni prvaki, v 15 pa so bili tretji v državi, pa še 4 reprezentante imajo, ki bodo jeseni igrali na evropskem prvenstvu. Potem bodo žurka na tržnem dnevu kuhajo vampe. Ampak verjetno še bolj zanimiva stvar za nas bo pa tradicionalna prekmurska jed, dödele. Tudi te dobite danes na njihovi stojnici, priporočam. Pa vidim, da imajo očitno je to letna stvar tudi dödeljada. Tantum Verde lajša bolečino in oteklino pri vnetju v ustni votlini in žrelu. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom.
Quantum Verde lajša bolečino in oteklino pri vnetju v ustni votlini in žrelu. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom.